Lep ponedeljkov pozdrav, kako ste preživeli vikend? Če ne ravno mogoče najboljše, pa če vam manjka energije, vam lahko danes pomaga pranoterapevtka Špela, glede na to, da bo tudi v drugem delu z nami in v prvem delu nam bo še povedala, kako nam lahko pomaga pri dvigu energije. In pa sploh, če ste nas v petek spremljali, ste videli, da je bila z nama v studiu tudi Nina, torej kandidatka, ki je v igri za, tako lahko rečem, veliko kozmika preobrazbo in s katero Špela tudi individualno dela. Izpostavila je nekaj ključnih stvari, na katere se bo Špela tudi fokusirala, kar se tiče same terapije. Danes pa bomo tudi podrobneje govorili, torej o tem, kako si lahko tudi ostali pomagamo, če imamo enak problem, glede na to, da se hitro lahko vidimo. Tako da Špela, pozdravljena znova pri meni. Pozdravljena, pozdravljena Mojca. Ja, z Nino delava, se dogaja. Nina mi tudi poroča, piše blog, tako da bomo tudi mogoče v prihodnjih oddajah razkrili kaj strani tega bloga, kaj se je dogaja, kakšne so reakcije, kako gre naprej. Drugače pa ja, transformacija se je že začela. Nina tudi že opaža spremembe, a ne, kako in kaj, bo povedala sicer v petek tudi osebno. Bi pa mogoče danes izpostavila to, da se je najbolj pri njej začelo dogajati na solarnem pleksusu, se pravi, da je sprostila neke zapore solarnega pleksusa. In že samo to, ko je vstopila v oddajo, nastopila javno, se pokazala v bistvu, ne, pokazala svoje življenje zasebno javnosti, že to je in že s tem je premagala en zelo velik strah, kar seveda se pozna, ne, je že ena blokada manj, tako. Soočiti s strahom pred javnim nastopanjem, marsikdo ima s tem težave, pa ne samo javno nastopanje, že na primer kakšen zagovor, diplome, seminarske, ne zna biti problem. Torej, mogoče, kako boš delala na tem primeru z Nino? Z Nino sva zastavili tako korenska čakra, a ne, da se okrepi ta njen temelj, korenska čakra, trdnost, stabilnost, kar moram povedati, da je že veliko boljše, a ne. Delali sva v petek tudi terapijo, potem pa bo zdaj Nina naprej uporabljala samo kreme. A ne, samo kremne gele in bomo dosegli to celotno transformacijo v bistvu samo z uporabo kremnih gelov. Kar pomeni, korenska čakra, jaz jo seveda preverjam, tudi danes sem jo preverila, je velika. Prej je bila recimo, če pogledava na roke, takole, a ne, njena korenska čakra, danes je že precej večja, bom rekla takole, skoraj za 50%, a ne. Ampak bomo naprej spremljali, da vidimo, kaj se bo naprej iz tega tudi razvilo. Jaz si res ne predstavljam, ti govoriš taka čakra. No, kar pomeni, mogoče res tako bolj po domače, a ne, da povem, kar pomeni, da Nina že dosega več trdnosti v življenju, da je bolj stabilna, bolj trdna, bolj močna in že s tem, ko se je soočila z enim izmed svojih strahov, javno nastopanje, a ne, že s tem je pridobila veliko več zaupanja vase, neko potrditev sama sebi, a ne, in s pomočjo kremnih gelov, tako za korensko čakro, kakor tudi za solarni pleksus, se je vse to področje še okrepilo, a ne. Kar pomeni, tudi ona mi je povedala, ena povratna informacija, a ne, ko smo govorili, da veliko lažje, kako bi rekla, veliko lažje je v odnosu do okolja, ne. Ni več tistih napetosti v okolju, ne, da se ona tako slabo počuti, tako da ja, se stvari razvijajo naprej. Največji problem se mi zdi, da je veliko tudi pri ostalih, to odnosi na delovnem mestu. In konkretno potem, ko pride do konflikta, kako ga rešiti, da se ne toliko sekiramo, jezimo, sploh pa ženske znamo dostikrat imeti ta problem, a ne. In tudi Nina je v bistvu to izpostavila. Kako torej sebe umiriti, delovati na drugačen način, a ne. Ampak to je proces, ne, v bistvu dolgotrajen, ne, ampak delno pa v bistvu za začetek pa si ti tukaj super, da boš pomagala, ne. Ja, jaz sem tukaj zato, da jo vodim skozi ta proces. In tako kot smo že večkrat, no, tudi povedali, sami kremni geli ne bojo, a ne, vplivali na to, da bojo popolnoma spremenili človekovo življenje. Tukaj je treba delati, tako kot mi terapevti naredimo terapijo, odstranimo, odblokiramo, naredimo podporo spremembi, podporo transformaciji, potem pa je človek tisti, a ne, ki pa vstopi v to, ki pa sprejme stvari, ki pa naredi, a ne, spremeni spremembe v svojem življenju. In ja, Nina je izpostavila tudi to, zadeve na delovnem mestu, da je stvari ne bi tako močno prizadela, da ne bi tako močno vrgle s tira, ne, da bi bila bolj trdna, da ne bi bila, kako bi rekla, malenkostna. In
to je povezano s solarnim pleksusom in pa korensko čakro, se pravi trdnost in samozavest. A lahko povem na tvojo stvar? Ja, povej. Namreč Špela je tudi rekla, da včasih je imela problem nastopati pristop javno, ne? Ampak pogledajte, zdaj v bistvu ima celo terapije tako preko televizije. Ne? Ja, torej, kako, to je bilo sicer že vrsto let nazaj, ampak dejansko, ne, kako pravijo, da tam, kjer imamo strah in manjko, tam smo lahko kdaj najmočnejši. Ne? In to je tudi ena stvar, en tak stavek, ki sem ga jaz povedala, ne, tudi že podaj. Res je, jaz v preteklosti, mogoče osnovna šola še ne toliko, ampak potem srednja šola, pa potem na faksu, mi je bilo res zelo, zelo težko se javno, kako bi rekla, izpostaviti, govoriti, ne. Se mi je zgodilo, to so z mojco govorili v zakulisju, že zanič. Skratka, in se mi je dogajalo, da sem kar ostala brez glasu, niti nisem mogla povedati stvari, ne. Ampak, in to je bil moj največji strah mojega življenja, seveda, sem danes tukaj in sem ponosna v bistvu konc koncev nase, da sem ga premagala. Je pa res, da je bilo pa treba čez nek proces, ne? Treba je neke stvari bilo narediti, opustiti, se soočiti. Ne? Zdaj sem tudi, in moram povedati, da tudi zdaj, kot slišiš, ne? Pa mogoče tudi gledalci, tudi v tej trenutni situaciji sem v neki transformaciji, preobrazbi in ja. Grejo stvari še čez bolj tanjše sito, a ne, z namenom, da se zgodi res neka transformacija, da se en prestop naprej zgodi. A ne? Tako da, to moram je del povedati življenja. Pač, ne? Mogoče tisti, ki ne spremljate toliko redno oddaj, ampak dejansko Špela kanalizira, potem v bistvu zdravi s pranoterapijo oziroma pomaga, pomeni, da ja, čuti drugače kot mi in tudi v bistvu energijsko si na čisto drugačni stopni. Ne? Zaznavanje mogoče. Ja, no, ja, kot mogoče. No. Veliko jih je, ampak ne ja. Pa kot poprečniki mogoče tega ne občutimo toliko, ne? Ja, gre za to, da se veda, če delaš z energijami, če delaš z nekimi višjimi energijami, ne? Enostavno moraš tudi sam vibrirati v višjih vibracijah. Če vibriraš v nekih nizkih vibracijah, če si v nekih jezi, v neki žalosti, a ne, enostavno se ne moreš povezati, kako boš potem pomagal človeku, a ne, in tudi sam sebi. In vedno je treba, tudi mi smo ljudje, mi smo duše, ki smo prišli na ta svet, v bistvu se prečistiti, delovati, delati v skladu s svojimi interesi, v skladu s svojim poslanstvom. In enostavno, kar se tudi meni zelo dogaja in sem pazila, neke stvari preteklosti, ki so bile in ki sem mislila, da sem jih že predelala, ne, so zopet prišle na površje z namenom, da grejo čez tanjše sito, ne, da se še bolj prečisti, da bojo vibracije še, kako bi rekla, subtilnejše. In zato sem tudi se odločila, da to povem, da je to del, tudi del mene, da je to del vsakdana in vsi gremo čez transformacije. Ne. Zato, da gremo eno stopnico više in tudi lažje potem delujemo bolj konkretno in hitrejše. Ne. To, ko govoriš, če si to, v bistvu si predstavljam veliko gostov tukaj povedal, ja. Potrebno predelati stvari iz preteklosti, zakaj je to pomembno, ne? Kaj pa to pomeni v bistvu pri tebi dejansko? Kako greš sama čez to, imaš kakšno pomoč? Kako veš sama sebi, lahko delaš terapije? Ja, ja. Ja? Ja, ja. Seveda, sama sebi delam terapije, seveda jih delam, brez tega pač ne gre, ne? Je treba poskrbeti tudi za svoje stanje. Mogoče razlika pri meni je ta, da se zavedam, zakaj gre. Ne? In pač ja, vsi smo imeli, tudi jaz sem imela v preteklosti, preden sem postala to, kar sem, ogromno nekih stvari, ogromno nekih težav, ne? In enostavno, če želiš iti naprej, je treba vse te stvari prečistiti. In verjamem, da se marsikomu izmed gledalcev, no, pa tistih, ki mogoče tudi že uporabljajo kreme, a ne, uporabljajo neke načine izboljšanja svojega življenja, da že gredo čez kakšno podobno transformacijo. To se lahko pozna kot kakšen čuden občutek, mogoče žalosti, tesnobe, neke, ne, miselni vzorci, ozavešča se stvari, pridejo na površje, mogoče skozi sanje, tako naprej, ampak zares takrat je priložnost, da se to predela. Da se to opusti, da se to razume, da veš, kaj se dogaja. In pri meni je mogoče razlika ta, da vem, a ne? Da se zavedam, kaj se dogaja, kaj je v ozadju in mogoče na ta način lažje ostanem tako, tukaj zdaj. Ne? To je čisto drugače, če v bistvu vsakodnevno govoriš o teh temah, ne? Si jih tudi sam toliko bolj vtisneš v spomin in greš za določenimi stvarmi. Mogoče lahko tudi kakšen gledalec, ki vsakodnevno spremlja to vrstne oddaje, ne? V bistvu
pride do ozaveščanja. Zdaj vem, če imam pač kakršnokoli težavo, grem poiskati vzrok. Ampak potem še moram pa znati, da se to mi odpraviti. Ampak le, je proces, ne? Ja, seveda, je proces in vsi se znajdemo v tem. Vsi smo v bistvu, to je rast, ne? Konec konca, to je rast. Če hoče nekdo stopiti en korak više, eno stopno više, biti mogoče izboljšati svoje življenje, biti boljši človek, biti bolj srečen, vesel in mogoče tudi lažje delati, več narediti v življenju, enostavno se je treba tudi prečisti določenih vzorcev preteklosti. Ali je to žalost, ali so to... neki miselni vzorci, neko težko življenje, neko trpljenje v otroštvu, kaj bomo zdaj skozi to vlekli naprej. Treba se soočiti s tem, transformirati in če ozaveščamo, kaj se nam dogaja, enostavno gremo lažje čez to. Meni ni hudega, da bom povedala mojca, ker če bi bilo, ne bi bila tukaj. Ampak vem pa, da nekaj se dogaja in včasih to vpliva tudi na dogajanje na področju grla, na govor in tako naprej. In to se zgodi pač v koraku. Ti bi lahko rekla temu, da se nekaj dogaja, predel grlene čakre. Marsi, kdo bi pa lahko rekel, ne vem, da ima tremo in mu zakrči glasilke? No, ne. Ali pa, ja, prehlad, klima. Lahko bi nekdo povezal s to zadevo, kar je čisto lahko možno. Ampak treba pa je včasih tudi v ozadje kakšne fizične težave pogledati, pa najti tisto vzrok, zakaj prihaja do tega. Ker vse pač izhaja, tudi iz nekih vzrokov zadej, bom rekla. Glede na problem, ki sva ga vzpostavili za Nino, konkretno torej za tiste, ki ste se nam mogoče ravno kar pridružili, že prejšnji teden smo začeli z veliko kozmika preobrazbo, v petek je bila tukaj v bistvu kandidatka, s katero Špela tudi individualno dela. Torej konkretno, kako se bo odražalo pri Nini, če ko boste delali na solarnem pleksusu in pa na grleni čakri? Kaj to pomeni? Se bo takoj stanje izboljšalo, gre to postopoma, kaj bo še potem morala dodati, da se bo rešila v bistvu nekih strahov in panike? Ja, sem vesela, da lahko o tem tudi spregovoriva. Nina je povedala, sem rekla, da jo veliko stvari vrže s tira v službi, malenkosti, da se zapleta v malenkosti, po drugi strani je pa zelo čustvena do stvari. Kar pomeni, da bova delali na njeni trdnosti, poznalo se bo pa to tako, da je okolje ne bo več tako vrglo iz tira. Vranična čakra, ki je pod čakra solarnega pleksusa, je bila pri Nini, tako le jaz imam seveda vse zabeleženo, zelo velika. Kar pomeni, da Nina kot da bi takole bila odprta do okolja in samo čaka, kje bo kaj prišlo. In zelo močno dojema to vse skupaj. Tako da to je tisto, kar bova mi dve pri Nini spravili v normalno stanje. Da bo dobila res, oziroma, da ne bo tako občutljiva na okolje. Da se bo znala ostaviti, bo rekla dost, lahko govorite, kar želite, kar hočete, kdorkoli, mene to ne vrže iz tira. Da bo dosegla to stopnjo moči, lahko tudi tako rečeva, da ne bo vplivalo na njo. V kolikšnem času pa se da to doseči? Namreč mogoče nas gleda kdo, ki ima, ne vem, svojega otroka, takšnega, ki se ga veliko stvari dotakne, sploh pa v šoli. Meniš, da je to povezano z starostjo in izkušnjami ali se da tudi kako drugače pomagati? Ja, seveda, zdaj odvisno je od posameznika, kako dolgo bo tičal s svojimi starimi blokadami, koliko se jih bo uspel rešiti oziroma koliko se jih zares v resnici želi rešiti. Je pa tako glede starosti, ko si omenila, v puberteti, se pravi najstniki, takrat se v največji meri razvija prav to področje solarnega pleksusa, jaz. Jaz v odnosu do soljudi, jaz v odnosu v družbi, kje je moje mesto, kam spadam. In zato so lahko najstniki tudi zelo tako, borbeni se borijo za neko svoje mesto, za neke svoje pravice in tako naprej. To je samo zato, ker se dogaja na solarnem pleksusu, ker se solarni pleksus oblikuje, se pravi lastna zavest o sebi. Se oblikuje v tistem obdobju najbolj. Pa še prej pri dveh letih. Pri dveh? Kaj pa moramo biti pozorni, če imamo pač toliko stare otroke ali oziroma najstnike? Takrat verjetno je fajn. Energijsko seveda sprašujem, psihološko toliko. Takrat je fajn, da mi se zdaj tako, če ljudje energijsko
ne zaznajo, kaj se tukaj dogaja velikosti, a ne, kakšne so in kako. Mogoče najbolj to, da ima starš zares zaupanje vase, da se ne bori z otrokom, a ne, na ta način, da ne gresta dva pleksusa, dve močni čakri skupaj, ker potem pa res lahko rata bom. A ne? In da je to neko obdobje, ki pač mine in da mora človek najti neko stabilno strdnost sam v sebi, na ta način, potem pa se že to lažje naprej odnosa, ne? Razvija. Seveda treba je postaviti neke meje, ne? Ampak če se v tistem trenutku zgodi, da mogoče starš pretirano reagira na otrokov solarni pleksus, ki je v razvoju, lahko not pusti posledice. Neizraženo jezo, potem neko žalost, a ne, občutek manj vrednosti in tako naprej, občutek, da ni slišan, a ne, da nima besede, da nima moči odločanja o sebi. Vse to potem ostane noter v otroku in seveda tudi v odrasli dobi potem to deluje. Drugače, ko omeniš pa solarni pleksus, kremne gele energiziran lahko v bistvu uporabijo. Torej, ne glede na starost, ali je starostna omejitev, vsaj za najstnike? Jaz bi tako rekla. Je priporočljivo? 27 evrov stane drugače. Ja, za najstnike bi to lahko šlo, čeprav ni najbolj priporočljivo, ker najstnikom se res tole razvija in ni še tista prava velikost. Ne? Tako da lahko, da imajo najstniki tukaj malo več dogajanja in ni fajn, če to še vzpodbudimo. Raje ne potem. Raje ne. Ne, raje ne. Jaz bi rekla, ko se človek že nekako razvije, oziroma tam po 18. letu, no, a ne, da se uporablja. Drugače, če se otroka kdaj namaže, a ne, tudi srčno čakro, ne bo narobe, nač, ne bo nač narobe. Ampak solarni pleksus pa res mogoče rajš potem v zrelejši dobi, ko ima človek že sestavljeno tisto osebnost, a ne, da se potem noter potem dogajajo na podlagi tega spremembe. Če, na primer, kakšen gledalec, ker jih je kar veliko, ki so pač že naročili energizirane te kremne gele, tudi vi jih lahko na številki 0158966636, imate svetovalce v bistvu na liniji, da jih lahko kaj več seveda tudi povprašate. Ampak, če že kdo uporablja torej te kremne gele, pa še hodi na kakšno drugo terapijo ali tehniko oziroma, ki jih spoznavamo, je to dobro, lahko kombinira ali je treba tukaj se kaj posvetovati prej? Kremni geli niso nevarni, a ne? Tako da, no, glede na to, da se odpirajo stvari. Ja, ne, nikomor se ne bo nič zgodilo. Gre to za to, tudi druge tehnike delujejo na čakre. Čakre so take, kot so. A ne? V vseh, bom rekla takole, a ne? Ne samo v prano terapiji. Čakre so del Razumem. Človeka. Ja. In tudi, če delajo na nek drug način, ne bo nič narobe. Glede na to, na primer, da solarni pleksus, da si že tako ali tako povečaš, ne, potem pa še greš na kakšno drugo terapijo in se ti, ne ve, a veš, to mislim, ali je kompatibilno z drugimi? Ja, lahko je. Je kompatibilno, ne bo se nič tega zgodilo. Tudi kremni geli, tako kot sem rekla, niso tako močni, da bi lahko res vplivali na spremembe človeka, da se vse obrne. Ne. Treba je tudi z mislimi delati, a ne, stati za tem, iti čez transformacijo, čez preobrazbo. Tako da, ko bo Nina, lahko, ko je prihodnič prišla kaj v našo oddajo ali pa ko jo boste posneli na terenu, ne, kateri gel bi potem pač uporabile za tremo? Za solarni pleksus, grleno, oboje? Oboje. Oziroma, še več. Jaz bi uporabila korensko čakro, trdnost, solarni pleksus definitivno in prvo v vrsti. Ne? In pa seveda tudi grleno čakro, zato za lažji govor, za izražanje, ne, da ni na tem področju blokad. Izpostavila bi pa zares za solarni pleksus, zato, ker je to tista čakra, s katero se pokažemo, zasijemo in to je sonce človeka. Ne? Tukaj le je, ne, rumene barve in je sonce energijsko. Ko si pač umenila stisneno grlo, ne, v bistvu lahko sama tudi kaj predodam, ne, namreč ženske, sploh pred javnim nastopanjem dosti krat v bistvu se zakrčimo, že takoliko tako odihamo z gornjim delom, moški bolj s trebuhom, ne, in je problem potem, ker se vse skupaj zakrči. Potem pa pride, ne, ta tresoči glas, v bistvu mogoče kdaj strah, tresenje, ne, glasu, ki se ga tudi sliši, potem pa je dobro narediti tudi kakšne vaje. Spremljate lahko tudi naše oddaje, pogledate že za nazaj, kaj lahko počnete. Sicer pa je takšen droben nasvet, pa je, če že veste, da ste zakrčeni, da imate tremo, prepognite se, tako kot da bi zajeli zrak in v tistem prepogibu dihajte.
Ker bomo avtomatsko, sploh ženske, odprle ta del in bo zrak prišel do trebuha, tako da ja, se bo malo manj poznalo na glasilkah, potem pa lahko in dejansko bi bilo zaželeno, da date tudi kakšen glas iz sebe. Tudi to delamo, v bistvu preden posnamemo kakšne vokalne reklame, da odpremo glas, ha, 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 na en uporabljamo tukaj prepone, zato, da zreguliramo glas in da ne prideš potem pred mikrofon oziroma, ne vem, pred določeno število ljudi zakrčenim glasom. Tako da z glasom je potrebno delati in s tem se tudi lahko zmanjša ta vpliv strahu. No, super, Mojca, si dala še ti na svet, ja, z teh voditeljskih, ne, kako bom rekla, znanosti. In ja, je zanimivo, kako se stvari zelo, zelo prekrivajo, ne, tudi na ta način. Seveda, vdih, izdih, kako vpliva, a ne, potem res samo dihanje že lahko, tudi govor, glas, kadar pojemo, ne, se čisti grlina čakra. Tako da je zanimivo, ne, kako se ta dva področja prav tako. Ali pa dosti krat, ne, ko pa če govorimo in javno nastopamo, ne, se veliko krat zgodi, da če pa preveč govorimo ali pa prena glas, da se pozna na glasilkah in če bi prav se naučili uporabljati prepono kot takšno, ne, bi tudi lažje prišli skozi glasnosti, ne, in bi pač ohranili glas takšen kot je. Veliko je vaj tudi v priročniku, ne, ko boste, če boste, ne, seveda naročili energizirane kremne gele, posamezen stane 27 evrov, poprašajte, kakšen je popust za cel set, potem imate zraven priročnik, v katerem so tudi kakšne vaje, ne, podrobnejše, kako jih izvajate. In ja, ne, tukaj potem pomeni, da če že govorimo, da ohranimo, ne, glas in da ne ostanemo brez. Ne. Ja, seveda, ne, glas je v bistvu, kako bi rekla, z glasom slikamo, ne, svoje misli, z glasom rišemo, predajamo drugemu vse to, kar smo. In seveda, je povezano tudi s solarnim pleksusom, svojo samozavestjo, ljubeznijo do sebe, ne, srčna čakra. Tako da ja, jaz bi svetovala za tiste, ki imajo strah pred javnim nastopanjem, pred samozavestjo, tako kot smo rekli, za solarni pleksus, za sonce, da lahko zasijemo, da prideš v prostor, tako kot sonce, seveda to ni vedno možno. Ne? Ja. Včasih so pač dnevi, ko se to da, včasih ne. Ampak za tiste, ki bi radi nekako utrdili to področje, a ne? Je pa fajn kremica, kremni gel za solarni pleksus, je z vonjem citrusov, ja, limone, ja, pomaranče. Ja, so eterična olja dodana, drugače pa seveda tudi arnika, a ne, žajbelj in bršljan. So noter esence teh rastlin, ki delujejo potem za solarni pleksus. Vemo, da citrusi, a ne, uspevajo v nekih sončnih, ne, v nekih sončnih bom rekla, svetovih, a ne, kjer je veliko sonca, kjer je veliko toplote in tako naprej. In združujejo vse te lastnosti solarnega pleksusa, kjer je tudi sonce osebe. Zato je fajno, ne? Citrus se uživa tudi takrat, kadar nas mogoče zebe. Ja. A ne? Čaj pa limona. Ja, seveda. Tudi takrat, ko smo seveda bolni, ne, ko karkoli ni, so citrusi že tako, bom rekla, po neki taki kmečki logiki, vsak dani, jih veliko pač uživamo. A ne? In rumena barva, zato da res lahko zasijamo, da nismo vsi tako noter, a ne? Nekako zaprti. In to je solarni pleksus. Zato tisti, ki želijo več samozavesti, več odločnosti, začutiti svoj pravi karakter, svoj pravi značaj, za tiste vsekakor je priporočljiv kremni gel za solarni pleksus. Je pa tako, no, se ga ne uporablja vsak dan. Ne uporablja. Ne, zato ker ne želimo, da bo pa zdaj to nekako pretirano. Ne? Nič hudega, če nič ne bo narobe, ampak to je samo priporočilo. Razumem. Nič ne bo narobe, ampak priporočilo je pa seveda v priročniku tudi en tak koledarček, kjer je napisano noter celotna poraba za 7 tednov. Zato za tiste, ki bi želeli set, a ne, tako kot delamo z Nino v transformaciji, v veliki kozmika transformaciji, mi da bova delali to 3 tedne, drugače se dela 7 tednov. Notri pa je vse opisan cel sistem uporabe, na kakšen način se kremni geli uporabljajo,
za tiste, ki bi želeli res eno večjo transformacijo. Ampak več lahko poprašate na telefonski številki, ki je izpisana na zaslonu, 0159-6636. Sicer pa Špela, ti pozdaj tudi v drugem delu oddaje, v bistvu imaš tudi že, vidim, da redno klicoče, ne, ki dejansko pač gredo samo naprej, začnete nekje, nadaljujete. Ne. Torej, za tiste, ki so mogoče, ne vem, kaj sem, brez energije, imajo probleme in boš lahko zdaj v drugem delu konkretno pomagala, ker boš na voljo, ne, ja, za prano terapijo nadaljavo. Ja, v drugem delu oddaje seveda bom, bom dosegljiva na 0956-363, tako da me lahko pokličajo vsi tisti, ki bi želeli, da jim naredim terapijo, prečistim čakre, mogoče tudi pogledam, kakšen je solarni pleksus, v kakšnem stanju je, koliko znamo zasijati, koliko znamo biti, kar smo, pa tudi za vse težave vezane na počutje. Lahko povem, ja, se vam tukaj dogaja, ste v neki transformaciji, ali pa ne, to pa je treba, ne, na drug način rešiti. A veš, kaj je dobro, ja, ne, tako da poteka to javno preko televizije, ker potem dejansko gledalci vedo, da se nekaj dela, ker če poš, ne vem, to tako jo lahko imaš straha, ne, če nekam pokličeš, joj, a res dela zdaj na meni, ne, a veš, kaj misli, ja, lej, strah ja, je prisoten, ja, seveda. Ali pač samo govori in reče, da bo. Dejansko se tukaj res ja, vidi, ne, potem lahko dejansko spremljamo. Ja, mi smo tako v živo v bistvu, ne, ena na ena in seveda se to, mislim, rekla tako, v nekih 80-90% tudi čuti na fizičnem telesu, kaj se dogaja. Ne vsi, a ne? Odvisno od tega, koliko je človek povezan sam s sabo, koliko se zaznava, koliko se čuti. Včasih pač nekdo ne bo nič čutil, ampak večina pa čuti spremembe. Koliko časa navadno traja, na primer z Nino, koliko časa dela ta pranoterapijo in koliko časa poteka preko televizije? Ja. Je dovolj tak, v bistvu tak krajša varianta ali potrebujemo tudi daljše? Odvisno od težave, ki jo nekdo ima. Ne? Zdaj, ko na televiziji, ko delam jaz terapijo, jaz sem iz svojega stališča govorila, ko jaz delam terapije, naredim tiste stvari, ki so bolj izpostavljene, ne grem čez vse skupaj. Ne? Recimo, če je, ne vem, korenska čakra, če ni neke take krize, pobrišem, kot da bi pobrisil prah človek. Ne? Tisto, kar se dogaja, ni potrebno iti toliko v globino. Grem pa v globino tam, kjer je najbolj izpostavljeno. Zdaj pa, če nekdo želi res neko terapijo, ki bo celostna, a ne? Ja, seveda ne moramo si vzeti eno uro žal, a ne, v oddajah. Z Nino smo, mislim, da smo v petek, a ne, sva se po oddaji še mi do potem individualno pogovorili, dobili in sva naredili, mislim, da smo imeli tam pol ure, tudi terapijo. Ne. Tako da sva, bom rekla, postavili neke temelje, na katerih se bo potem delalo. Prečistila sem jo, da vidimo, kaj bo zdaj prišlo na površje, ostalo pa zares prepustimo tudi kremnim gelom. No, za tiste, ki mogoče ne poznate toliko kremnih gelov, pred drugim delom boste si lahko pogledali tudi podrobnejši filmček, no, v bistvu predstavitveni, da točno lahko vidite, kako kaj deluje, pač ampak več lahko poprašate tudi na številki 0159-6636. Ja, Špela, obstajajo, ne vem, kristalne esence, pa drugi angelski, ne, te spreji, torej imamo kreme za čakre, ki so zdaj na trgu nekaj več kot 3 tedne, ne, dejansko v bistvu gre tudi za miselni proces, kako lahko nekaj v novo vnesemo v življenje in tisto, kar želimo spremeniti. Ne? Ja. Potrebno je spremeniti potem tudi navade, ne? Če nekaj počnemo, pa nam ne koristi, ne? Pa ni napredka, potem pomeni, da moramo nekaj spremeniti. Ja, in smisel in želja in namen, zaradi katerega so seveda tole kreme prišle sploh na površje, ne? In vsem na voljo, je ta, da se spodbudi. Ne, da se zgodi podpora, energijska podpora za določene težave človeka. To, tako kot sem rekla, ne pomeni, če lahko se nekdo maže, lahko delamo terapije, pa če sam ne želi zares sprememb, se ti ne bojo zgodile. Ni čudežne tabletke. Ne, treba je tudi neke stvari ozavestiti, spustiti, iti naprej. Včasih pridejo ljudje ne, in želijo, da jim kot terapeut nekdo pomaga, sami pa ne bi želeli nič vložiti v to. Takrat bo šlo sicer naprej, ampak
bo to trajalo leta. Ne? Ja, potem pa samo ti delaš na podpori energije, zato da človek sploh dobi energijo, ker če nično vse spremeniti, pomeni, da mu že tako ali tako slednje primankuje. Ampak, če tudi vam, zdaj bo Špela z vami v drugem delu in lahko, tako vam lahko pomaga, ne, da dobite tisto potreben zagon in energijo, kako to poteka, vam bo povedala Špela v drugem delu oddaje. Ja, danes sva torej malce govorili o tem strahu pred javnim nastopanjem, pred govorom, pred izpostavitvijo. Kako je rekel Aristotel, samo človek se rodi, govornik se naredi. Tako da je potrebno delati na sebi, pa uporabiti tudi različne tehnike. Te pa vam tako ali tako predstavljamo tudi v oddaji. Mogoče kot zanimivost, jutri bo z nami tudi profesor, doktor, ki se ukvarja z motivacijo kot takšno. Glede na to, da smo že imeli klice v studio, kako zmotivirati sploh najstnike, o katerih so danes tudi govorili, jutri nas spremljajte, bo zanimiva oddaja, tako kot vsak dan se kaj novega naučimo. Zdaj pa si samo pogledajte predstavitveni filmček za v bistvu energizirane kremne gele, da sploh vidite podrobno, kako vse to deluje. V drugem delu oddaje bo pa z vami Špela. Pa lepo zdrav! Dobar dan, moje ime je Špela in sem skalar prano in prano terapeut. Lahko me zasledite tudi v oddajah Kozmike. Imam čudovito novico za vse vas, ki v svojem življenju želite več zadovoljstva, dobrega počutja, izpolnenih želja ter obilja. Ekskluzivno, samo pri Kozmiki. Edinstven energijski tretma za izboljšanje vseh področij v vašem življenju. Kar 7 kremnih gelov z blagodejnim delovanjem na čakre. Že danes lahko poskrbite za vse glavne energijske centre v vašem telesu, ki omogočajo, da delujete s polno energijo. Samo v tej ponudbi prejmete vse, kar potrebujete za uresničitev vaših želja in končno odpravite blokade, ki vas ovirajo na poti do sprememb. Pokličite zdaj in si zagotovite največji prihranek za vaš celoten energijski tretma. 7 kremnih gelov za vseh 7 glavnih čakr. Vaš prihranek znaša več kot 50 evrov. Za uporabo kremnih gelov pospešite energijske pretoke, si pomagate pri lajšanju bolečin in končno postanete bolj spočiti, bolj pozitivni in lažje premagujete svoje težave. Zato ne odlašajte več. Pokličite na številko 01-589-6636 in si zagotovite najboljšo ceno za vaš osebni ezoterični tretma, ki vam lahko spremeni življenje na bolje. Pri naročilu kompleta prihranite kar 53 evrov. A to še ni vse. Pokličite zdaj na številko 01-589-6636 in popolnoma brezplačno vam bomo priložili še barvni priročnik s številnimi koristnimi nasveti, preizkušenimi tehnikami in vajami. Barvni priročnik v vrednosti 24,90 evra je v tej neverjetni ponudbi lahko vaš popolnoma brezplačno. Pa poglejmo, kako izgleda, ko si privoščimo osebni ezoterični tretma. Gospa Rezika, vi prvič uporabljate naše kremne gele, kaj ne? Jaz danes prvič uporabljam kremni gel, zbrala sem si tega le za černo čakro, ker v knjigi piše, da je černa čakra odgovorna za spomin, proti živčnosti in zmedenosti. Zdaj bom počakala, da bom videla, kaj bo. Kremni gel zelo lepo diši, mi je zelo všeč ta von, in mislim, da se že kar počutim malo bolj sproščeno. Gospa Tončka, vi pa jih uporabljate že nekaj časa, kaj pa vi pravite? Mažem se že en teden, vsak dan 3-krat, tako kot piše v navodilih. Moram reči, da mi je bilo malo strah, da ne bom znala natančno uporabljati navodila. Vendar so tako enostavno napisane, da mi je zdaj pravi užitek. Moram reči, da se zbujam polna energije, moči in da me tudi glava čisto nič več ne boli. Prijateljica mi je rekla, da je zadovoljna s tretmajem za pridobivanje denarja. Jaz bom tudi to počela. Kremne gele uporabljate glede na vaše težave. Vaše čakre namreč razporejajo energijo in tako vplivajo na čisto vsako področje vašega življenja. Ni pomembno, ali ste mladi ali v zrelih letih, moški ali ženska, samski ali vezani, preskrbljeni ali nenehno v skrbih za denar, polni energije ali pa izčrpani in naveličeni. Vedno morate poskrbeti za svojo energijsko pretočnost in za svoje čakre. Zakaj si ne bi pri tem pomagali in hitreje pri
prišli do rezultata. V tej ekskluzivni ponudbi dobite 7 kremnih gelov za podporo vsem vašim čakram, v priročni embalaži in ličnem pakiranju, ter barvni priročnik z navodili in nasveti v vrednosti 24,90 evra. To je resnično izjemen ezoterični tretma, ki si ga končno lahko privoščite v udobju vašega doma. No, takole smo danes skupaj, tudi po mučeni oddaji. Na telefonski številki 0906363 pa me lahko pokličete. Vsi tisti, ki bi želeli, da pogledam vaše stanje, energijsko stanje, naredim tudi terapijo, prečistim vašo auro, vabljeni, da me pokličete. Sicer nimamo veliko časa v današnji oddaji, slabe pol ure, nam je še ostalo, tako da kar pogumno tisti, ki želite, ki potrebujete pomoč, me lahko pokličete. Naj vam povem, da sem se odločila, da tudi jaz sama spregovorim nekaj na to temo, in sicer na temo reakcij, ne, ki jih marsikdo lahko doživlja. Gre za to, če imate občutek. Prva stvar, no, jaz to vem, ker sem to že, bom rekla, kako že šla skozi to. Druga stvar je pa to, da ljudje včasih grejo skozi te stvari, pa ne vejo čisto točno, kaj se dogaja. Kadar ozavestimo neko stvar, predvsem energijsko dogajanje, po terapijah se včasih to zgodi, da na površje pridejo tiste stvari, ki so nekoliko v ozadju, tiste stvari, ki so skrite, ki so potlačene in vsako toliko butajo človeku v življenje ven. Gre za to, da ko naredimo terapijo, ko stvari počistimo, je tako, kot da bi odprli vrata, energijsko počistili vse tisto, kar se dogaja, potem pa lahko, bolj ko se človek opira, večja je lahko tudi reakcija. Ne? Potem pa pride na površje vse to z namenom, da nekdo ozavesti, da nekdo spozna, da nekdo dojame. A ne? Na lažji način, seveda gre to s terapijo, s pomočjo in podporo terapije veliko, veliko lažje naprej, kot pa, če bi se človek s tem soočal sam. In ko je to na površju, so lahko znaki takšni. Vročina v rokah. Marsikdo je lahko že začutil, zelo vroče roke. Takrat pomeni, da gre lahko tudi za energijsko čiščenje. Ne? Energijsko čiščenje, ki se dogaja, potem kakšni nepojasneni občutki, ki so prisotni. Vse je tako, kot je bilo, ampak neki občutki so pa zelo, zelo, zelo na površju. Odkje je to, kaj se dogaja? Ponovadi, pogosto potem začnemo iskati vzrok v okolju, ne? Pri partnerju, otrocih, prijateljih, službah in tako naprej. Fajn je, če se takrat usmerimo vase in pogledamo, ali je to nek moj občutek, ki sem ga že v preteklosti čutil, že v preteklosti zaznaval, a ne, se je že pojavljal in kaj mi to vse sporoča. Na ta način lahko pridemo do tistega vzroka, ne? Zakaj, oziroma kaj je pravzaprav tisto jedro, tista stvar, ki jo zares spreminjamo, ki jo transformiramo. In včasih tekom transformacij ni lahko, a ne, se treba še enkrat soočiti z nekimi zadevami, ki so že bile čutiti ponovno, jih drugače postaviti, jih drugače razumeti in seveda tudi izpustiti iz svojega življenja. In tako, se znajo doživljati tudi kakšne reakcije, ker sem že zasledila, da so me ljudje spraševali, zakaj pride do reakcije, ne, kaj se dogaja. Ponovadi se to zgodi 2 dni po terapiji, ni pa nujno, lahko je nekdo že takoj po terapiji, odlično, super, oh in sploh, in je vse ok, a ne? Brez kakršnih koli reakcij, brez kakršnih koli sprememb in že deluje v skladu s sabo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdravljeni. Jaz bi pa prosila za pregled in čistiti čakr. Aha, super. Prvo čakro imate odlično. Zelo veliko, tudi čisto, precej čisto. Oziroma, šla nimam tukaj kaj delati. Malo večja težava je sicer spolna čakra, ki ni velika, ampak se vidi pa, da ste v tem trenutku tukaj malo bolj zablokirana. Da bova tole prečistili. Delate kake vaje? Mogoče kreme uporabljate za korensko? Ne še, ok. Zato, ker je lepa, a ne, me zanima, ker nekaj se je tukaj dogajalo, a ne, ni v osnovi bilo takole.
Tudi solarni pleksus je precej blokade. Precej blokade in se vidi, da je tukaj zdaj ogromno neke teže v vašem življenju na področju solarnega pleksusa, na področju trebuha celotnega. Se lahko pojavijo kakšne težave ali mogoče fizične, kakšna driska, zaprtost, želodec. Ne? Po drugi strani se pa vidi, da se borite kar precej močno. Za neke stvari, za neke svoje želje, za neke svoje potrebe in čist malo še, pa boste prišla na površje temu. Tudi vi ste v transformaciji. Kako ste? Ta trenutek? V redu? Super. Jaz vam več pozornosti namenila res temu področju, da ščistiva in da boste podprta, ne, strani energije. Solarni. Ja, solarni pleksus je kar tist, izpostavljen. Pa veste, na kaj je vezan tudi solarni pleksus? Na grlo. Na neko izražanje, nekaj boste mogla povedati. In tlele je takole, ena taka zelo močna meja. V spodi se vam ogromno kopiči, tukaj pa ne gre vse ven. Treba bo povedati. Ja. In noter se dogaja zares prav velik pritisk v vas. Zato vam svetujem, dejte ven, dejte povedati, dejte stran od sebe, tisto, kar je noter, da si ne delate škoda. Ja, to si rada lepo povedala, ja. Trenutno pa ne morete. Ne morete, razumem, čisto razumem situacijo in boste videla, bo po terapiji, sem prepričana, tudi lažje to narediti. V redu je. Imate narejeno. Jaz vam svetujem modro barvo, rumeno barvo. Tudi preden boste karkoli povedala, dajte predihavati, dajte se malo nadihati svežega zraka. Vdih štejete do 6, med vdihom štejete do 6, zadržite 3 sekunde, pa potem zopet 6 v izdihu. Prav? Na ta način. To je pransko dihanje, da se boste lahko umirila, da boste lahko se postavila. Je pa stvar tudi v tem, no, mogoče, če vam še povem, v solarnem pleksusu je ogromno ognja, ogromno dogajanja. In vse to gre skozi srce, potem se pa ostavi na grlu. Tako da lahko, da ste malo preveč čustvena tudi do vsega, ne? Ker gre dogajanje skozi srce. Da boste vedela, ni čisto realno stanje tako, se zdaj bo drugače, no, po terapiji boste lažje, veste, se, kako bi rekla, lažje precenila, prav? Ok, lep dan vam želim pa srečno, nasvidenje. Nasvidenje. Ja, grlena čakra je povezana tudi z govorom in seveda izražanjem tako naših misli, tako naših želja, kakor tudi jeze, čustev, vsega, kar se dogaja v spodnjem delu. Zato je tudi ta zelo pomembna. Ne? Ne samo solarni pleksus, o katerem danes govorimo, da se znamo postaviti zase, da znamo stati, da smo trdni, da nas stvari praktično okolje ne prizadane tako močno, ne? Da se znamo postaviti in naresti eno zaščito pred tem. Pomembno je tudi, da znamo stvari povedati, konec koncev. Ne? Zato v kompletu solarni pleksus in pa grlena čakra, dva kremna gela, ki delujeta potem skupaj in vzajemno. Prav za javne nastope, za razgovore, za sestanke, za razno razne situacije, ko je treba svojo moč tudi izraziti. V tem trenutku si bomo pogledali,
nekaj več, en kratek video, o kremnih gelih, ki smo jih izdelali prav za vas. Za vse, ki imate kakršnakoli vprašanja, pa lahko zavrtite 0158966636. Pa poglejmo. Dobar dan, moje ime je Špela in sem skalar prano in prano terapeut. Lahko me zasledite tudi v oddajah Kozmike. Imam čudovito novico za vse vas, ki v svojem življenju želite več zadovoljstva, dobrega počutja, izpolnjenih želja ter obilja. Ekskluzivno, samo pri Kozmiki, edinstven energijski tretma za izboljšanje vseh področij v vašem življenju. Kar 7 kremnih gelov z blagodejnim delovanjem na čakre. Že danes lahko poskrbite za vse glavne energijske centre v vašem telesu, ki omogočajo, da delujete s polno energijo. Samo v tej ponudbi prejmete vse, kar potrebujete za uresničitev vaših želja in končno odpravite blokade, ki vas ovirajo na poti do sprememb. Pokličite zdaj in si zagotovite največji prihranek za vaš celoten energijski tretma. 7 kremnih gelov za vseh 7 glavnih čakr. Vaš prihranek znaša več kot 50 evrov. No, tako, to so torej naši kremni geli Kozmik, ki so že v teku, že v prodaji in si jih lahko, če želite, tudi naročite. Drugače pa imajo naši operaterji, so podučeni, imajo vse informacije in jih lahko pokličete, jim lahko zaupate, vam bodo povedali tudi več. Smo jih podučili, tako da imajo čisto vse, kar potrebujete. Telefonska številka za vprašanja, če imate osebno zares kakšno vprašanje, ki se vam poraja glede kremnih gelov, glede uporabe, glede načina delovanja, karkoli sestave, pa lahko zavrtite 0158966636. Torej, telefonsko številko, kjer so dosegljivi naši operaterji in se z njimi seveda tudi pogovorite o tem, kaj je tisto, kar je za vas morda najboljše ali pa da vam pač samo odgovorijo na vaša vprašanja. Tako da ne bomo toliko o tem, zares kot sem rekla, za vse tiste, ki ste tudi v kakšnih transformacijah, kot sem Mojci povedala, tudi meni se dogaja, se dogaja z namenom, da se tiste stvari, ki še niso bile, veste, v tem danem obdobju potrebne za reševanje, da se sedaj rešijo, da grem lahko eno stopnico više kot terapeut, kot človek, a ne kot nekdo, ki dela tudi na ta način. In prav je, meni nič narodno povedati. Včasih so neki terapeuti, ki zelo skrivajo svoje, sem pa super in sploh. Ne, treba je delati na sebi. Ravno tisti, ki ponavadi, ravno tisti, ki govorijo, kako so super in sploh in nimajo težav in so vse porihtali in tako naprej, ravno tam se treba vprašati, a res? Vsi smo ljudje, vsi smo bitja, zemeljska bitja, duše, ki smo prišle na to zemljo z namenom, da delujemo, da se učimo, da se zbudimo, da zbudimo svojo dušo. Se povežamo z njo in zares delamo v skladu s seboj. In zato je potrebno ogromno nekih življenjskih situacij, da nas pripeljejo do sebe, da se spomnimo, kaj smo, da se spomnimo, kaj želimo in kakšno je tudi naše življenje. Zato si tisti, ki bi želeli v transformaciji podporo, pomoč, lahko pokličete na 0158966636 in povprašate, kaj bi bilo za vas najboljše. Če imate reakcije na grlu, potem je odlična grlina čakra. Če se vam zdi, da se odpira vaš, kako bi rekla, jaz sem, vaš ego, ne v slabem smislu, ampak v pozitivnem smislu, potem je fajn tudi za solarni pleksus. In to sta čakri, s katerimi se pokažemo, s katerimi gremo na površje. Vsi, ki bi želeli in vsi, ki boste danes tekom oddaje tudi naročili, boste prejeli tudi mojo terapijo brezplačno. Seveda boste prevezani k meni v studio, da vam naredim terapijo in hkrati tudi povem, kaj se dogaja z vami. Dobar dan. Dobar dan, želim. Pozdravljeni, Špela, sem z vami. Ja, još tukaj. Jaz bi rada videla, da mi malo prečiste. Pa bi rada nekaj vprašala sam. Ja, kaj povede? Ja, sin ima nekaj tako spuščaje po glavi, pa ga tako srbi. Kaj bi to bilo? A je mogoče kaj preobremenjen ali kaj? Koliko je on star? Tukaj. Kako? Koliko pa je star on? Star je 36. Aha. Ja.
Aj, on... Kaj bi to bilo? Veste, kaj se mi takole, ko pogledam, ja. Se mi kaže, ja. Kot da... Aj, on sam? Samski? Ni sam, ne, ima partnerico, pa pričakuje otroka. Ok, ja. Zato ker se nekaj dogaja prav na odnosu, na področju odnosov pri njem. Zelo se počuti takole oddaljen od, zato sem vprašala, če je sam, oddaljen od situacije oziroma izuzet, nič hudega, lahko da je to samo strah tega, kar sledi, a ne? Da ni vključen toliko to. Ja, da je strah in tudi partnerka je mogoče bolj usmerjena v pričakovanju otroka, v to, pa ne mogoče to kvanga, ne? In se on počuti zelo tako, kot da je okrog njega zelo velik prostor. Jaz sicer ne bi tukaj rekla, da je karkoli močno, a ne narobe iz energijskega vidika, ampak je prav, da se on tudi postavi na to polje, da ni, kako bi rekla, v središču pozornosti. Da je mogoče tudi... se bo to spremenil, ne? Da se bo, ko bo otroček vršil. Seveda, on se bo spremenil. On se bo spremenil, da ni vedno v partner, oziroma da nima vedno pozornosti partnerke, a ne? V odnosu, ampak da je včasih tudi sam. In da se kot sam postavi. Ja, in stoji stabilno. In drugače dober za to. Ja, dober seveda, seveda. V redu, mogoče ima res dela, da ga malo skrbi ali pa da se je na to. Ker ni nikoli bil bolan, zima je na fleke, pa mu kar nekaj ugotavljajo, da ima neki. Ne vem, no. Ja, tako sem sam hotela vprašati. Najlepša hvala za to, zdaj pa če ima sam meni. Jaz sem pa že delam. Jaz sem že delam terapijo. Ne bi rekla, da je to kaj resnega, no, z energijskega stališča, bolj to, da... kot da bi klical po pozornosti, no, tako. Ja. Da želi več, kot da bi potreboval več, navajanje, da ima več, no, tako. Ja. V redu, da... no, najlepša okay, hvala za prosim. To, zdaj bom pa še poslušala za vas, mislim, za mene malo. Za vas. Ja, jaz vam pa že delam. Prva stvar je spodnja, korenska čakra premala je, ni tiste prave prizemljenosti, v tem trenutku ne. Tako da vam svetujem, da delate predvsem na tem področju. Če boste želela, če se odločate, a ne, za vas bi bila zelo priporočljiva krema za korensko čakro. Rdeča barva, korenine, to so tiste vaje, ki vam jih jaz svetujem, da se fajn zakoreninite not v zemljo, prav? Zdaj vam pa tole delam. A imate kakšne težave z vrtoglavico? Ne. Ne? Ste imela kdaj v preteklosti? Ne. Nikoli, v redu, super. Ne. Mm. Pritisk imam nizek, ampak spijem 2 do 3 kavice, pa je prav ljušen, normalno tudi 120 pritisk. Odlično, super. Zdaj ni nujno, da so to povezane vrtoglavice, samo vprašam, če so stvari že tudi na fizični ravni, a ne? Ampak fajn. Evo, zdaj imate super narejeno. Zdaj je to odprta in boste prejela veliko več podpore, veliko več energije in upam, da bo takole zastalo. Če pa boste imela kakšen čudni občutek v nogah, a ne? Da bi vas zeblo v nogah, da niste tako stabilna, karkoli, pa samo z mislimi pejte v tla, prav? Se zakorenite. Ja, prav. No, lepo se imejte. Boste videla danes tekom dneva, boste imela tudi verjetno več energije življenjske same. Srečno. Ja, tudi zdaj jo imam, ker saj vas poslušam, pa jo že imam. Sem zelo vesela in hvala lepa. Res to prosim. Vdajo rada gledam in res mi prav polepšate dan. No, hvala. Super, sem vesela. Hvala. Tako da hvala tudi vam. Ja. Srečno, lepo se imajte. Ja, hvala pa lep dan, nasvidanje. Nasvidanje. To velja za vse, a ne? Mojte je tudi že prej omenila, za tiste, ki imate občutek pomankanja energije, brez energije, je zelo fajn zares se zakoreniniti, a ne, nekako posrkati energijo tudi spodnega dela iz zemlje. In na ta način si poskrbeti tudi za več energije, za več vitalnosti, a ne? Zato, ker spodaj je ena taka ogromna zaloga vsega tega. Od nas pa odvisno, ali seveda živimo v skladu s tem, ali pa ne. Tako torej, jaz verjamem, da se bo moj glas tudi izboljšal, da gre tole hitro naprej, točno vem kako in kaj. Če imate fizične težave, potem je dobro biti pozorni na vzroke. In ni vedno energijski vzrok, ni vedno psihični vzrok.
Ker neka psihologija je močno vezana na energijsko stanje. Lahko bi rekli, kot da je energijsko stanje naslikana psihologija. Veste? To je zelo zanimivo, no? Z mojega vidika. In če imate fizične težave, so lahko te psihosomatske, kar pomeni, da se lahko pojavijo tudi energijsko, jih zaznamo, jih vidimo. In se dobro pozanimate, ne? Kaj se dogaja, zakaj gre, ali je mogoče neko ozaveščanje nečesa, ali morda želim kot duša, kot človek, kot bitje nekaj stvari v življenju svojem razčistiti, spustiti. A ne? Ali pa je to samo res neka posledica fizičnega dogajanja, ne? Kar pomeni, da nima toliko veze v energijah. Kar pomeni, ali to, da človek premalo je, premalo spi, se pravi, res tiste fizične potrebe niso zadovoljene. Tudi, če se urežemo, po mojem mnenju, to ni zdaj nujno, da je neka, neka zadeva v ozadju, en vzrok. Če pa se to pogosto dogaja, pa seveda je treba pogledati in vprašati, zakaj je temu tako. Tako da vse informacije, glede kremnih gelov, na kakšen način delujejo, boste dobili na 01589-6636, telefonska številka, kjer se seveda pogovorite z našimi prijaznimi mladimi operaterji. Kaj se bo dogajalo z Nino? Bomo poročali. V petek bo tudi z nami v oddaji Dobro jutro s Kozmiko, z Mojco. Bomo skupaj, kjer bo Nina tudi povedala neke svoje izkušnje, kaj se ji v tem času dogaja. Piše blog, tako da svoj dnevnik osebni, jaz upam, da bo razkrila tudi delček tega. Drugače pa vam moram povedati, njeni odzivi so takšni, no mi smo se tudi pogovarjali včeraj. Gre za to, da so se spremembe zgodile na korenski čakri in na solarnem pleksusu. Kar pomeni, da okolje ne doživlja več kot grožnje, ne? In da se že začenjajo tisti zametki tega, da v njeno življenje prihaja več trdnosti, stabilnosti. Kaj v ozadju? V ozadju je, nesprejetost do sebe. Ne? Vse mora biti tako, kot je treba, vse moram narediti popolno, vsi morajo biti zadovoljni z mano, vsem bom pomagala, vse bom sprejela, če bojo dobri. Ne? To je tisti vzorec, ki se pogosto ponavlja pri ljudeh. In sem vesela, da smo ga našli in ugotovili tudi tukaj v tej veliki kozmika transformaciji, kjer se praktično lahko najde tudi več ljudi. Noter skupaj bom povedala, katere so vaje, ki jih Nina izvaja. Prvo in eno srečanje, oziroma zdaj smo imeli dve srečanje, prejšnjič prvo srečanje, ki je bilo namenjeno terapevtskemu delu, najprej je bila le analiza, je bilo v petek, kjer so pogledali, kaj se dogaja, kako in gremo ta teden tudi na teren, kjer bomo izvajali vaje. Zato bomo vse skupaj tudi posneli, nas spremljajte v petkovi oddaji, kjer bomo pokazali, kaj se delamo, katere vaje delava z Nino skupaj. Jaz seveda jo bom pri tem podpirala in spodbujala, ona pa mora biti kar pridna. In je pridna, mi je sporočila, da se ji ogromno dogaja na področju ljubezni, ne, srca, sprejemanja ljubezni, ki je povezano s solarnim pleksusom. Torej, jaz sem, koliko si zaslužim, kaj lahko storim, koliko sprejmem iz okolja, koliko se borim z okoljem in pa seveda tista podlaga, trdnost, moč in stabilnost, ki jo seveda želi v svojem življenju doseči. Spustili smo se v zadevo in seveda jo bomo lepo pripeljali do konca, veliko transformacijo, ki verjamem bo Nini pustila en velik pečat v življenju, kajti v teh treh tednih intenzivnega dela bo spremenila določene vzorce svojega življenja. Zares cilj je, da se zgodijo večje transformacije, večje spremembe in skupaj bomo dosegli, sem prepričana, velik del, kar smo si zastavili. Je pa res, da je veliko odvisno tudi od nje, koliko bo sprejemala, koliko je pripravljena odpustiti tudi to. In še ena stvar bom povedala, no? Opazila sem, da ima na srcu, eno zadevo, ki se je močno oklepa, ne želijo čist pustiti. Se ona tudi sama ve, če me spremlja, zakaj gre,
Tako da, ko utrdiva solarni pleksus, ko utrdiva korensko čakro, se lotiva seveda tudi reševanje tega. Tako da, bodite z nami, kremni geli delujejo, jih že uporablja po tistem sistemu, koledarčku, ki je v priročniku naveden za uporabo kremnih gelov. Drugače pa lahko jih uporabljate tudi, ko želite. To ni neka stvar, ki bi sproščala ne vem kakšne reakcije, ne? Tako da brez skrbi. Jaz se danes od vas poslavljam in vam želim lep teden. Srečno!